bi šli kar na novo temo, in sicer mejna pogoja. Lahko še mogoče nadaljujemo vektorjev E in D. No, spet se moramo malo nazaj vrniti. Mi smo začeli tole našo elektromagnetiko, spoznavanje električnega, kasneje tudi magnetnega polja, torej z naboji. Vedeli smo, da so ti naboji na nekih telesih in tako naprej, ampak mi smo na začetku, bi rekel, to snov nekako odrivali, samo zgolj naboje. No, to odrivanje nam je nekaj časa, bi rekel, uspevalo, ampak enkrat se je bilo treba spopasti tudi s snovjo in smo najprej nekako not povabili prevodnik. In smo se okrog tega pogovarjali, ugotovili marsikaj, ugotovili pa tudi, da je naboj na površini prevodnika, ugotovili smo, da je ob površini poljska jakost nezvezna. No in bila to pravzaprav že ena taka temeljna ugotovitev. Zdaj, ko smo pripeljali noter tudi dielektrik, izolant, kot nekak antipod prevodniku, smo pa tudi videli, da imamo neke posebne razmere na meji. Že včeraj smo imeli tisti primer kroglice v omotu in smo videli, da je tam na meji dveh izolantov električna poljska jakost nezvezna. To se pravi, na mejah medijev, če smo majčkeno korajžni, na mejah medijev se nam dogajajo neke stvari. No, in mejni pogoji, ta tema bo itak nekako stalnica, ne samo tega, ampak tudi še drugega semestra, 3krat se bomo spraševali po mejnih pogojih. Zdajle enkrat, tamle čez 2-3 tedne ta drugič in potem še v drugem semestru. Torej, tukaj se nam bo šlo za razmere na meji prevodnik izolant ali pa izolant-izolant. Torej, razčiščevanje razmer na meji. Torej, mejni pogoji bodo pravzaprav imeli kot temo razčiščevanje razmer na meji. Torej, opažali bomo, da so tam neke nezveznosti, če vzamemo dva dielektrika. V enem se snov drugače polarizira kot v drugem. To se pravi, vektorja polarizacije sta na meji različna. In če sta različna, se to odraža tudi na vektorju D. To se pravi, mi imamo na mejah neke neregularnosti. In tukaj moramo te neregularnosti nekako razčistiti. No, to je za elektrotehniko izredno pomembno. Kaj pa je elektrotehnika? Pravzaprav je posrečeno spajanje različnih snovi v neko, bi rekel, funkcionalno celoto. Majčkeno železa, majčkeno bakra, majčkeno izolacije in če je to s posrečeno geometrijo, se na koncu zavrti. In še kaj drugega. Če vzamemo še polprevodne elemente in jih primerno zlagamo skupaj, lahko dobimo spet neke funkcijske enote, ki špilajo, igrajo tako, kot si morda želimo. To se pravi, razčiščevanje razmer na meji je pravzaprav zelo pomembna tema v elektrotehniki. No, začeli bi takole, Rekli bomo kar prvi medij, drugi medij, ali prva snov, druga snov. Torej, na takole situacijo, če se spomnite, smo imeli že v primeru prevodnik prazen prostor. No, to je meja dveh snovi, zdaj za naše potrebe bo to prevodnik izolant ali pa izolant-izolant. V nadaljevanju tega našega semestra bo tole en prevodnik, tole bo drug prevodnik, ko se bomo pogovarjali o konduktivnem prevajanju, ko se bomo pogovarjali o tokovnem polju.
bo tole prevodnik. Lahko bo to izolator, ki je delno prevoden in bo tole izolator, ki je delno prevoden. Saj v izolatorju imamo tudi električni tok. A ne? V drugem semestru bo tole magnetik, rečemo železo, tukaj bo zrak. Ali bo pa tukaj železo svojih magnetnih lastnosti, tule bo neka druga magnetna snov. Torej, meja medijev. Takole. Organizirali se bomo na tale način, da bomo na tej meji na vsakem mestu upeljali normalni vektor. Normalni vektor. Upeljali bomo tudi 3 točke, o katerih smo pa zadnjič že govorili. Točko, ki jo bomo imenovali T+, točko, ki jo bomo imenovali T- in tako imenovano slojno točko, mejno točko, točko T rečemo. Torej, točka T- je točka, ki je že v drugem mediju, točka T+ je točka, ki je že v prvem, in točka T, za katero rečemo, ne vemo, kam bi jo dali. Tako, zelo po domače rečeno. Te razdalje so pa lahko, si mislite, kaj pa vem, mikron, desetinka, stotinka mikrona. Zdaj vprašanje, koliko časa še lahko govorimo o lokalno ravni meji. Se veste, vsaka meja je pravzaprav lahko zelo dinamična. Torej, bogati reliefi. Takole. Mi bomo seveda razumeli to kot gladko površino. Tako. No in seveda, ker se ta snov drugače odziva, zdaj v tem našem primeru na električno polje kot ta snov, v splošnem drugače, bo tule na tej meji očitno neka nezveznost. Oziroma nekaj bo neregularno in ta neregularnost je tisto, kar nas zdajle žgečka. No in bomo najprej, ker bo morda lažje, bomo najprej pogledali, kako je s tem vektorjem D na taki meji, potem pa še, kako je z EM. Zdaj pa tako, da bomo dovolj splošni, ko smo rekli, da je to dielektrik ali dielektrik-prevodnik. Pozdravljeni. Torej, da bi se pripravili na vse te možnosti, variante, potem moramo dopuščati situacijo, da je na tej meji, če bi bil to prevodnik, da je tik pod površino na tistih angstremskih globinah, morda tudi nekaj prostega naboja. To se pravi, bi jaz rekel, dajmo zaradi splošnosti reči, da imamo tukaj tudi nek sigma. Sigma, seveda sigma prosti. Seveda na mejah imamo tudi sigma vezani, lahko, ampak boste videli, da tega ne bomo ravno rabili, če se gibljemo v okviru teh dveh vektorjev. Takole. No in bi kar pogledali, kako je z razmerami na meji za vektor D. No, za vektor D vemo kaj? Da je integral vektorja D skozi sklenjeno ploskev enako objetim nabojem, prostim. Q notranji prosti. Torej, to vemo. No in kaj bomo zdaj naredili? Ne bi jaz na teli sliki, ker bomo preveč obremenjevali. Bi jaz tole situacijo malo povečal in bi takole narisal. No, ti dve točki bom zdaj namenoma malo razmaknil, toliko, da bom lahko sliko narisal. Takole, to je vektor normale. Zdaj se bomo pa takole, na tej ali pa ob tej meji dveh medijev, prvi medij, drugi medij, tole velja splošno in mora veljati tudi za ploskve, ki delno posežejo v en prostor in delno v drug prostor. To se pravi, kot tole sklenjeno ploskev si bom tukaj izbral
ploskev, ki poseže delno v prvi, delno v drug medij. Kot tako sklenjeno ploskev si bom izbral lahko, kaj pa vem, kvader, lahko si izberem, rečemo, val tudi. No? In morda bom val tudi narisal, majčkeno potrdite, da meni slika nekako nastane, potem boste pa tudi sami. Kot rečeno, tukaj sem rahlo karikiral razmak med točkama, ampak to samo zato, da lahko določene stvari označim. A ne? Točka T plus, rečemo, je točka na vrhnji, na pokrovu, a ne? Točka T minus pa rečemo na dnu tega valja. No, seveda ta val na tej naši površini tudi izreže en disk in na tistem disku imamo neko množino v splošnem prostega navoja. V splošnem. Takrat, ko imamo mejo, prevodnik, rečemo, izolant. Tako. No, in seveda ta ploskev, ta val je, rečemo, neke višine delta H, ampak ta višina je pravzaprav višina, ki gre formalno proti nič. Ne? Jaz bom tole takole naredil. Ne? Se nekje ustavimo, ne? Tik nad in tik pod. To se pravi, da je višina tega valja izredno majhna. No, seveda ta val, vzemimo, da ima pa tudi neko ustrezno majhno kvadraturo, da se gre to za kakšne kvadratne mikrone, kaj takšnega, ne? To se pravi, en tak majhen valjček. Ne? In zdaj, če zapišemo, ne, bi takole rekli, integral po tej majhni ploskvi, jaz bom zdaj ta majhen val višine delta H in osnovnice delta A, ne, površino tega valja bom takole označil. Zdaj to je neka pač majhna površina. Saj vemo, ne, s tem delta smo se nekako dogovorili, da bomo označevali majhno količino ali pa področje nečesa. Ne. No, tukaj je področje. DDA. Ja, zdaj, tale sklenjena ploskev, ne, to se pravi ta plašč tega valja, ima kot rečeno dve osnovnici in pa tale plašč kot pravokotnik, če ga razvijemo, ne, višine delta H, dolžine pa pač kot je obsega. A ne. Takole. No in zdaj bomo poskušali tale pretok skozi te tri ploskve oceniti. Zdaj, če jaz integriram nekaj po nekem majhnem, kratkem intervalu, potem veste iz matematike, da lahko vzamem aproksimacijo, da je vrednost tega integrala, funkcijska vrednost funkcije nekje na tem ozkem, kratkem intervalu, krat dolžina ali pa ne, izmera tega intervala. To se pravi, bomo v tem našem primeru pisali kako? Seveda približno. Ne? Bom to sestavil iz treh prispevkov. A ne? To se pravi, bom pisal D v točki T plus, a ne? To se pravi, pretok skozi tale pokrov bom pisal kot D v tej točki, vektor D v tej točki, krat vektor ploskvice. Vektor ploskvice je pa tale naša kvadratura krat smerni vektor. To se pravi krat normala krat delta A. Torej, s telemle sem jaz aproksimativno zapisal pretok skozi pokrov. Bolj, ko je ta val stisnjen, ne, to se pravi, manjše kot sta osnovnici, bolj je to res. Ne. No, dajmo še pretok skozi dno. Dno tega valja ima pa normalo v nasprotno smer, ne, minus N. Se pravi, bomo opisali plus D v točki T minus krat minus normala delta A. Se razumemo. To se pravi, za pretok ne, skozi dno tega valja bom pač vzel funkcijsko vrednost nekje na tem disk, ne, to se pravi plošča oziroma krožnica, ne, oziroma krog.
To se pravi, vzamem funkcijsko vrednost nekje na tej osnovnici, rečemo v tej točki, krat vektor ploskvice. Potem pa še plus. Zdaj treba ovrednotiti še pretok skozi tale plašč valja. Ampak, ker plašč valja oziroma višino tega valja stiskamo pa zaradi tega, ker razumemo točko T plus kot točko tik nad in T minus kot točko tik pod. Se pravi, če pa jaz višino tega valja stiskam, je pa površina tega, oziroma je površina tega plašča majhna kakor čem. Če jo za dvakrat stisnem, je površina dvakrat manjša, če jo za 100krat stisnem, je 100krat manjša. To se pravi, lahko jaz nekaj napišem tukajle, kar bo pravzaprav sorazmerno tejle višini delta H, to se pravi, ker je pa delta H lahko majhen kakor čmo, bom jaz tukaj napisal plus takole, mogoče bo malo hecno, plus nekaj, kar je praktično nič ali zanemarljivo. Tukaj si zraven kot komentar zapišite, zaradi česa smo tole takole zapisali, da je to pač pretok skozi ta plašč stisnjenega valja, ki je lahko majhen, kakor čmo, če je tale višina majhna. No, in to je zdaj dalje enako množini objetega prostega naboja. Tale naš val je pa tule na tej naši površini izrezal en tak disk, in množina naboja na tem disku je pač gostota naboja, nekje tu, tukaj je točka T, bomo kar vzeli kot gostota naboja nekje na tem disku, bomo vzeli kar sigma v točki T krat kvadratura, ki je pa delta A. No in ker je to spet samo ocena za to množino, bomo tukaj pisali, da je to približno enako sigma prosti na tistem mestu krat delta A. Takole. No, kar se tega tiče ali kar se tega tiče, že znamo pravzaprav povedati. Če vektor množim z normalo, dobim normalno komponento. To se pravi, bo to enako d normalni v t minus, iz istega razloga bo to d normalni v t plus. Pa seveda, ker imam tukaj minus, bo še tule minus. Takole. To se pravi, smo iz tule ven dobili kaj? Da je d normalni v t plus minus d normalni v t minus enako. No, to približno lahko zdaj sprejmemo kot enako, če bo, kot rečeno, ta višina šla proti nič, seveda s tem pa tudi verjetno delta A čim manjši, ker ta približek velja tudi zaradi same površinice. Takole, sigma prosti v točki T. Glejte, če tole gledate, delta A se pojavlja tule, tule in se okrajša. In ostane d normalni v T plus minus d normalni v T minus je sigma prosti. No, in to je tisto, kar smo pravzaprav želeli dobiti. Kakšna je zdaj ta nezveznost na meji? In ugotavljamo, da lahko za nezveznost normalne komponente pišemo tole. To se pravi, na meji dveh medijev se bo zgodil skok normalne komponente vektorja D. In skok ob tej nezveznosti, skok je številsko enak množini prostega naboja na tistem mestu. No, če bi ne množili normalnega vektorja z vektorjem D, bi tole lahko pisali tudi v tejle obliki. Normala krat D v točki T plus minus D
v točki T minus je enako sigma prosti v točki T. Torej, gre se samo za drugačen zapis, sicer vsebina ostaja. No, s tem smo pravzaprav zaenkrat odkljukali razmere, ki veljajo za vektor D na meji. No, zdaj bi pa še pogledali, kako je to za vektor E. No, za vektor E pa vedno velja tole, a ne? To se pravi, vektor E je nevrtinčen, oziroma integral vektorja E po sklenjeni krivulji je vedno nič. No, ker to velja za vsako sklenjeno zanko, mora veljati tudi za takšno, ki delno poseže v en, delno v drug medij. In bomo tudi tule si zdaj zamislili eno zanko, ki bo potekala tako, da bosta vključeni tudi tili dve mejni točki, v katerih izražamo, bi rekel, lastnosti naših vektorjev ob meji. No, spet bom to, če kar takole narišem, povečal to situacijo, ne, bo izgledalo takole. Meja, točka T plus T minus, točka T, normala, prvi medij, drugi medij, točka T plus, točka T minus. No, ker velja to za katerokoli zanko, bomo zdaj izbrali zanko, ki delno poseže v en ali drug medij. Kot zanko si bomo pa zamislili pravokotno zanko, in sicer takole. Ker je meja lokalno vsaka videti ravna, ne, bomo takole vzeli, ne, pravokotnik, spet višine, tako kot prej, delta H, ki gre formalno proti nič. To se pravi, da dejansko govorimo o pravokotni zanki, ki je čist ob meji, ne. Čist nad gre, pa se potem vrne nazaj, ne. Torej, tak sploščen pravokotnik, ne. No, druga stranica naj bo pa nek delta L, ki je, kaj povem, milimeter, mikron, a ne, pač ena taka smiselna dolžina, ob kateri in ob pričakovani dinamike polja lahko rečemo, da je to majhno, ne. Takole. Ja, to je zanka in mi gremo pač vzdolž te zanke pač v neki smeri, rečemo takole v desno. No, zdaj, da bomo tule lahko vse smiselno, vektorsko in tako naprej zapisali, moramo vpeljati še dva vektorja. Tole je normalni vektor, tukajle bomo vpeljali tangentni vektor, jaz ga bom pisal T1. Če sem jaz na neki ploskvi, je to normalni vektor, potem lahko organiziram pa še dva vektorja. En tangentni vektor in še drug tangentni vektor, ki je na oba prejšnja pravokoten. Se pravi, bom takole rekel, tukaj not v tablo, ne, rečemo pa vektor T2. Torej, vektorja T1 in T2, ne, se pravi, T1 absolutno je, T2 absolutno je normala. In to je 1. Torej, organiziram tri enotske vektorje, lahko bi si mislili enotske vektorje IJK, EX, EY, EZ, to ni bistveno, ne. Enotski vektorji, no in da povem, kako so, rekel, en do drugega postavljeni, lahko tudi takole rečem, ne. Če T1
vektorsko množim s T2, dobim normalni vektor. Ne? EX krat EY, rečemo, je EZ. Sam ne govorim o kartezičnih enotskih vektorjih, ampak rečemo o vektorjih, ki sem jih organiziral na tej lokalni ploskvi. Ne? Takole. No, in zdaj to zankico bom zdaj imenoval delta L, da je to neka majhna zankica. EDL. No, in to bom spet poskušal ovrednotiti. Kaj bo treba narediti? Ja, takole bomo naredili. Če je tole ena kratka razdalja, potem bomo integral vektorja na tej kratki poti aproksimativno zapisali kot E nekje na tej poti, vzeli bomo kar v točki T plus, krat vektor poti, oziroma vektor tele daljice. Zdaj lahko zapišemo kot E v točki T plus krat T1 krat delta L. Takole. No, potem imamo integral E-ja na teli kratki stranici, ampak ker gre tale delta H proti nič, če želimo, da sta to točki tik nad in tik pod, kot točki leve in desne limite, bi lahko rekli, potem je tale integral lahko majhen, kakor čmo, in ga bom zapisal plus spet približno nič, tako kot prejle. Zraven si dajte nek komentar, da je to, bi rekel, ocena integracije na tem delu. Mislite si, da je tale delta H dosti manjši tudi od delta L, da so to, bi rekel, nanometri, to so pa mikrometri. No, potem gremo pa na tale spodnji del, tukaj je pa pot nazaj, to se pravi v nasprotni smeri tega smernega vektorja, to se pravi bomo tukaj pisali plus E v T minus krat minus T1 delta L. Pa na koncu še tole, to se pravi še plus približno nič. In to je enako nič. No, seveda, ker smo tam približno pisali, bomo tudi tukaj pač rekli približno. Tako. Zdaj pa, tale zadeva je ET1 v T plus, tole je pa minus ET1 v T minus. To se pravi, razlika tangentnih komponent bi lahko brali krat delta L, ki je pač majhen tudi, je nič. To se pravi, razlika mora biti enaka nič. Sledi E T1 v T plus minus E T1 v T minus je enako nič. Se pravi, če je tale os morda lokalna x os, bi potem rekli, da je EX komponenta, oziroma x komponenta E-ja z zgornje strani enaka x komponenti E-ja z spodnje strani. To se pravi, tangentni komponenti se ujemata. No, seveda, zdaj bi pa lahko tale pravokotnik zavrteli takole za 90 stopinj, to se pravi iz tele v tole, in bi se vse isto ponovilo in bi na koncu dobili, da je E T2 v T plus minus E T2 v T minus enako nič. Če sta to x in y os, bi lahko rekli, da je x komponenta na meji zvezna, y komponenta polja E na meji zvezna. To je to. Zdaj bi lahko tole tudi vektorsko zapisali, to boste pa v knjigi pogledali, pa malo se sami poigrali. Vektorska notacija bi pa takole izgledala. Takole, No, če je vektorski produkt dveh vektorjev enak nič, potem sta ta dva vektorja vzporedna,
Vzporedna pa sta, če se te dva vektorja ujemata v tangentnih komponentah, ne, pa smo tam. Kaj iz tega zaključujemo? Na meji dveh medijev naredi D normalni skok v višini prostega gostote, ne, prostega naboja na meji. E tangentni, tangencialna komponenta tangentna, je pa zvezdna. Pika. No, zdaj bi pa te zadeve malo osvetlili na teh dveh naših tipičnih mejah. Meja prevodnik izolant in meja izolant-izolant.